Spoštovano predsedstvo, hvala lepa za to priložnost. Spoštovani predsednik Nove Slovenije, dragi Matej, spoštovani ministerski kvartet Nove Slovenije in vaši sodelavci, kolegice poslanke in kolegi poslanci vseh sklicev Državnega zbora in Evropskega parlamenta, spoštovani glavni tajnik, dragi Robert, sodelavci, dragi politični sopotniki in prijatelji, Slovenke in Slovenci. Danes je praznik Nove Slovenije. Zato smo spet skupaj. Skupaj za isto mizo. Tokrat ponovno za virtualno mizo. Vsakemu izmed vas bi rad stisnil roko. Iz odgovornosti in medsebojnega spoštovanja smo srečanje v živo prestavili na čas po zmagi nad virusom. Hvala vsem. Hvala vsem, ki dihate z nami. Hvala vsem, ki nas podpirate na kakršen koli način. Pred 30 leti smo Slovenci s plebiscitom dokazane moči enotnosti slovenskega naroda tudi na viden način vstopili v družbo demokratičnih narodov. Ustanovili vladavino prava in razglasili svojo samostojnost. Recording in progress. Takrat je narodu, ki je pol stoletja prebival v deželi smrtne sence, zasvetila luč. V jubilejnem letu naše države se vse naše misli in vsi naši napori še vedno usmerjajo v reševanje največje krize človeštva po drugi svetovni moriji. Smrtonosni virus je svet vrgel v stečajev. Nalezljiva bolezen COVID-19 postavlja pod vprašaj ekonomski, zdravstveni in socialni model ter poudarja našo osebno krhkost. Gospe in gospodje, ta kriza pred nas postavlja velik izziv. Nujnost razmisleka o načinu našega življenja v novi normalnosti po bolezni COVID-19. Pri tem razmisleku ne smemo spregledati ključnih vrednot, ki smo jih mi, krščanski demokrati, zapisali v naš temeljni program. Človekovo dostojanstvo, svoboda, pravičnost in varnost. To je čas, ko bolj kot kdajkoli prej verjamemo v osebno odgovornost, verjamemo v solidarnost po Schumannovi meri. Tisto dejansko solidarnost, dragi politični sopotniki, ki je pred 71 leti pomenila sporočilo miru, enotnosti in upanja med državami Evrope, ki so se pobirale po strahotah in uničenju druge svetovne vojne. To je tudi čas, v katerem nas Simon Gregorčič opominja, da življenje ni praznik, je delovni dan. In nam naroča, dolžan ni samo, kar veleva mu stan, kar more, to mož storiti je dolžan. Kar lahko interpretiramo tudi tako, uničimo egoizem v sebi, cepimo se in rešimo mnoga človeška življenja. Človeška življenja. Iz nobene krize ne izidemo enaki, kot smo vanjo vstopili. Lahko smo boljši, lahko smo slabši. V teh kritičnih časih je naša dolžnost, da ponovno premislimo o prihodnosti naše Slovenije in o prihodnosti našega skupnega doma Evrope. To je zapletena naloga, ki od nas zahteva odkritosrčnost in preudarnost v medsebojnem dialogu. Toda, gospe in gospodje, lahko smo ponosni na dejanja ministrov Nove Slovenije, ki pod vodstvom našega predsednika in podpredsednika vlade Republike Slovenije Mateja Tonina kljub hudi zdravstveni krizi na svojih področjih delajo tektonske premike v dobro ljudi in uresničujejo tisto, kar bi moralo biti uresničeno že pred desetletjem ali več. Obžalujem, da zaradi meni nerazumljivih informacijskih blokad slovenska javnost ne more biti seznanjena z dosežki ministrov Nove Slovenije in celotne vlade v zvezi z uresničevanjem prednostnih nalog slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije.
Dejstvo pa je, da je aktualna vlada z izjemnimi mednarodnimi aktivnostmi v 20 mesecih in po 6 letih diplomatskega mrka ponovno Slovenijo postavila na evropski politični zemljevid. Slovenija za dosedanje predsedovanje dobiva odlične ocene, kar domači politični konkurenci gre v nos. Zato iz brezidejnosti in obupa izvaža notranje politična trenja in izdajalsko blati lastno državo. Drage sodelavke, dragi sodelavci širom Slovenije. Svet Nove Slovenije je odločil, da vstopimo v to koalicijo, čeprav nam je politična kalkulacija kazala, da bi bilo bolje, da bi spomladi lansko leto šli na volitve. Podobno kot leta 2013 smo tudi tokrat interes države postavili pred interes stranke. Vsaka koalicija je težka. Tudi ta koalicija je težka. Toda ne pomnim, da bi bilo kdaj toliko komunikacije, pogovorov in usklajevanj na različnih ravneh koalicije. Pred dnevi smo v državnem zboru sprejeli proračun oziroma spremembe proračuna Republike Slovenije za leto 2022 in proračun za leto 2023, ki sta rekordno investicijsko in razvojno naravnana. Marsikaj ste morda o proračunskih dokumentih slišali, niste pa nikjer prebrali, da so ministri Nove Slovenije odgovorni za okrog 4 milijarde evrov proračunskih odhodkov za posamezno leto, kar predstavlja okrog 30% vseh odhodkov. To kaže na to, da ministri Nove Slovenije znotraj vlade uživajo zaupanje in da jim to zaupanje izkazuje tudi večina v državnem zboru. Ne skrbite, proračunski primanjkljaj, ki je rezultat številnih pomoči gospodarstvu in ljudem, se z leti zmanjšuje, ga obvladujemo. Enako velja za dolg države. Slovenija se je v času epidemije, glede na Evropsko unijo in glede na države z evrom, podpovprečno zadolževala in dosega nadpovprečne rezultate v gospodarski rasti, rekordno nizki brezposelnosti, mednarodnih bonitetnih ocenah in tako naprej. Navedena dejstva in številni projekti, ki jih izvajajo izjemno operativni ministri Nove Slovenije, dokazujejo, da ima Nova Slovenija kompetentne, poštene in srčne ljudi, ki so sposobni učinkovito voditi to državo. No, to sem izjemno ponosen. In ponosen sem na moji kolegici, poslanki Ivo in Tadejo in na kolege poslance Aleksa, Blaža, Miho in Andreja, ki skupaj s strokovnimi sodelavci, ki jih odlično vodi sekretarka poslanske skupine gospa Terezija Trupi, v državnem zboru branimo zakonske predloge vlade in snujemo lastne zakonske predloge. Čeprav nas kultura razprave v državnem zboru resnično skrbi, nas prepiri ne zanimajo. Naš pogled je usmerjen v prihodnjih 30 let. Zato nas zanimajo rešitve, ki bodo dobre za vsakega človeka, ki živi v naši ljubi Sloveniji. Še vedno namreč bolj kot v tako imenovani viseči parlament verjamemo, da srce demokracije bije v državnem zboru in da je državni zbor srce oblikovanja politične volje naše države. Verjamem, da to voljo predstavljajo tudi želje državljanov po davčnih razbremenitvah. Vlagamo izjemne napore, da bi s 1. januarjem 2022 začel veljati novi zakon o dohodnini, ki se bo ob številnih olajšavah odražal v višji neto plači pri nespremenjeni bruto plači. Če si bodo tudi v Sloveniji, kot je to praksa po celem svetu, tudi sindikati, slovenski sindikati, prizadevali za višje neto plače,
bomo zmagali. Vabim vas, da nam pri tem pomagate. Bodite glasni, ker si za svoje marljivo delo zaslužite več, boljše plačilo. Gospe in gospodje, v sklepnem delu se na kratko dotaknem stanja duha v naši družbi in razmisleka o naši drži, ki bo posebej pomembna v predvolilnem času. Priča smo razmahu dekadence levega liberalizma. Tej dekadenci se lahko ideološko in v praksi zoprstavi le konzervativizem ali, lepše rečeno, krščanska demokracija. Za razliko od levega liberalizma, ki v svojem nebrzdanem svobodnjaštvu propagira izključno pravice in s tem vodi v konflikt, krščanska demokracija temelji na dolžnosti in osebni odgovornosti ter spoštovanju tradicije, zakonov in človečnosti. Konzervativizem ohranja identiteto ter vrednote in s tem družbo, ki po njih živi, na novo pa sprejema le tisto, kar družbi pomaga k napredku. Takšna je pot do uspeha. V ideološkem boju zahodnega sveta se odraža kriza identitete. Krščanske nas je nekako sram, ostale nam dokazano škodujejo. Potrebno se bo odločiti, kdo smo in kaj hočemo biti. V nasprotnem primeru nam bo dekadenca spodnesla tla pod nogami in ko bomo padli, se ne bomo več pobrali. Nekateri so že padli. Za Slovence še ni prepozno. Spoštovani prijatelji, dragi politični sopotniki, neuradna volilna kampanja se je začela. Če sem bolj natančen, volilna kampanja se začne dan po volitvah. Smo v situaciji, ko imamo kaj pokazati, hvala Bogu. Toda volitve niso zahvalni dan, pravijo poznavalci. Naše skupno delo v koaliciji pa nam je omogočilo na politični oder postaviti kompetentne in zaupanja vredne srčne ljudi. To so ljudje z integriteto. Ljudje, ki govorijo to, kar mislijo in delajo to, kar govorijo, skladno z moralnimi normami in veljavnim pravom. Z te pozicije verodostojno volivcem sporočamo, katere bodo naše prioritete za naslednji mandat in te prioritete bomo tudi uresničili. Ključno pa je, gospe in gospodje, da najprej mi verjamemo v svoje ljudi in da verjamemo v naš program, predvsem pa, da verjamemo vase. Najpomembnejši dejavnik za uspeh je to, da verjamemo vase. Brez te ključne sestavine nam nič ne more pomagati. Če mi ne verjamemo vase, kdo pa bo verjel v nas? To je pogoj, da izgradimo našo samozavest. To je pogoj, da izgradimo našo samozavest. Te nam krščanskim demokratom, po mojem prepričanju, pogosto žal primanjkuje. Če nismo dovolj samozavestni, potem bomo obtičali pri prvi oviri. Verjetno pa se zavedamo, da nas do uspeha na volitvah čaka veliko preprek. Če smo samozavestni, in če verjamemo vase, potem nas nihče ne more prepričati v to, da ne zmoremo. Čas osamosvajanja Slovenije je bil čas samozavestnih krščanskih demokratov. Je prav tako bil čas ostrih političnih nasprotnikov in je bil čas, ko nesposobni niso bili sposobni onesposobiti sposobnih. Če se ozrem na opozicijo KUL, ugotovim, da je tudi sedaj tak čas. Toda nas prepiri ne zanimajo. Verjamemo v sodelovanje. Verjamemo v Slovenijo, utemeljeno na vrednotah osamosvojitve. Verjamemo v Slovenijo v srču Evrope. Verjamemo v Slovenijo, utemeljeno na resnici in spravi. Verjamemo v Slovenijo,
ki spoštuje zakone narave. Verjamemo v zdravo Slovenijo, verjamemo v socialno Slovenijo, verjamemo v Slovenijo, ki je prijazna družinam, verjamemo v podjetno Slovenijo, verjamemo v pametno Slovenijo, verjamemo v Slovenijo, ki varuje delo stvarnika, verjamemo v Slovenijo občečloveških vrednot, verjamemo v Slovenijo, v kateri beseda velja, verjamemo v Slovenijo s politiko, ki je blizu ljudem. In jaz verjamem v vse vas, dragi prijatelji, krščanski demokrati. Verjamem v novo Slovenijo. Bog živi vse vas in vaše drage. Bog živi novo Slovenijo in Bog živi predrago Slovenijo. Hvala lepa.